dobe pa grozljivo dolge. Ta trenutek je na čakalnem seznamu več kot 23.000 otrok. Če boste pri stopnji nujnosti redno napoteni danes, boste na prvi pregled prišli šele poleti leta 2025. To je slovensko povprečje, ponekod šele čez 6 let. Pri stopnji nujnosti hitro pa boste čakali skoraj 3 leta. Večina otrok ima pravico do ortodontskega zdravljenja. In seveda število ortodontov tem potrebam oziroma pravicam nikakor ne morejo ustreči. Precej staršev pripelje otroke tudi v našo samoplačniško ambulanto ravno z tega razloga. Cene v samoplačniških ambulantah pa si še zdaleč marsikdo ne more privoščiti. Kje so potem rešitve v večjem financiranju programov, v zmanjševanju košarice pravic? Zgodba mame 2 otrok, oba potrebujeta zobni aparat, pa kaže na težave večletnega čakanja, s katerimi se v Sloveniji sooča vsak, ki potrebuje ortodontsko zdravljenje. Mi smo pri obeh otrokih začeli hitro, zdaj pri mlajšem, tam med 7. in 8. letu, pri starejši je bil takrat že 11. Smo se zelo hitro začeli najprej z zobozdravnico o tem pogovarjati in potem smo vedeli, da bo začakali, zato smo pohiteli. Petrin mlajši sin je po 3 letih prišel do zobnega aparata. Po vsej verjetnosti ga bo nosil 2 do 3 leta. V tem primeru bo zdravljenje zaključil 5 do 6 let od napotitve. Starejši sin pripoveduje, zdaj star 14 let, na zdravljenje še čaka. Pri ta večjem, ko sta isto začela, smo bili prepričani, da zdaj bo tudi on dobil, ker je bilo ravno enako časa nekje, tako da zdaj ne vem, zakaj ga ni dobil. Čakalna vrsta so rekli. In so tudi rekli, da naj ne kličemo, da nas bojo oni poklicali. Glede na to, kako so zdaj razložili na zadnjem pregledu, kaj vsega čaka, res verjetno bo še na fakulteti nosil aparat, ker ima tako več faz. Sicer smo pa mislili, da do konca srednje šole bo že, ne, ko smo začeli pri 11, ampak... Če bi nepravilnost ugotovili kasneje, recimo pri 14-15 letih, bi bila verjetnost, da bo do zobnega aparata prišel na stroške zavarovalnice minimalna. Košarica pravic je namreč omejena starostjo, kar pomeni, da ga lahko dobijo pacienti do 18. leta, kasneje pa le v primeru, da je ta potreba ugotovljena do 16. leta, torej da je do takrat opravljen tudi prvi pregled. Zato predstojnica stomatološke klinike dr. Martina Drevenšek v tem primeru rešitev vidi v hitrejši napotitvi. V takem primeru se svetuje, če je nepravilnost obsežnejša, da zobozdravnik napiše napotnico za višjo stopnjo nujnosti. A žal tudi to v nekaterih slovenskih krajih ni zagotovilo do pravočasne obravnave. V Sloveniji imamo trenutno 90 aktivnih ortodontov, to so podatki zdravniške zbornice, od tega jih je 74 v javni zdravstveni mreži in 14 zasebnikov. V čakalni vrsti pa, kot rečeno, več kot 23.000 otrok in mladostnikov. Slovenska košarica pravic je široka, a na zdravstveni zavarovalnici, ki je od leta 2014 za financiranje dodatnih 5 ortodontskih timov namenila 15 milijonov evrov, se sprašujejo, zakaj se čakalne dobe kljub temu ne zmanjšujejo. Ravno nasprotno, čakajočih je vse več. Tukaj se čudimo, ali je to res vse upravičeno, ali je res taka epidemija potreb po ortodonskem oziroma nepravilnosti, da zahtevajo ortodonsko zdravljenje. Tudi te napotitve so zelo visoke. Število novo vključenih pacientov v obravnavo je namreč za četrtino večje od števila pacientov, ki so zdravljenje zaključili. Strokovna direktorica stomatološke klinike pojasnjuje, da se potrebe z leti povečujejo, večjo ozaveščenosti tako staršev kot tudi zobozdravnikov, ki paciente napotijo na ortodonsko zdravljenje. Drug razlog pa je, otroci mehko hrano jedo zelo dolgo. S tem se zmanjšuje funkcionalni dražljaj in se manjša rast čeljustnic. Podobno opaža tudi Rok Kosem, vodja Centra za otroško in preventivno zobozdravstvo. Dostikrat dojenje se prekine relativno zgodaj, je potem morda zaradi tega res nekoliko dalj časa otrok v pretežni meri na formulah, kot če bi prešel na neko čvrsto hrano že po 6. mesecu. Pacienti so tako velikokrat pred odločitvijo čakati dolgo, predolgo ali za zdravljenje plačati. Tako je gledalka, ki pred kamero ni želela opisala izkušnje z ortodonskim zdravljenjem svojega otroka. 11-letni sin je imel letos prvi pregled pri ortodontu. Ortodont je ugotavljal, da bi bilo že letos potrebno pričeti zdravljenje. Obenem pa je meni poročal, da ima polno kvoto in da ga posledično ne bo mogel obravnavati.
Na moje vprašanje, kje lahko najdem pomoč, me je usmeril v zasebno ambulanto pri drugem ortodontu. Tudi to je rana dolgih čakalnih vrst. V preteklih letih je tudi ZZZS z nadzorom ugotovil nekaj primerov neustreznega vodenja čakalnih seznamov ali drugače umetnega podaljševanja čakalnih dob pri koncesionarjih. Verjetno pojasnjujejo z namenom preusmerjanja v zasebno prakso. To je nedopustno. Pacientov ne smemo zavlačevati. Če se to dogaja, je treba upam, da te posamične primere individualno obravnavati. Da bi bil glavni razlog zavlačevanje ortodontov, da bi potem tega pacienta obravnavali samoplačniško, pa mislim in upam, da ni res. Če bi se 16-letnik odločil za zobni aparat, koliko časa bi ga čakal pri vas? Bi rekla, v roku enega meseca lahko začnemo z ortodontsko obravnavo. To je čakalna doba pri zasebniku, neprimerljivo hitreja, tudi za večino slovenskih staršev finančno nedosegljivo. Zobne aparate delimo na fiksne in snemne. Okvirne tržne cene za obe čeljusti se ob izbiri fiksnega zobnega aparata večinoma gibljajo med 2800 in 3500 evri. Ob izbiri snemnega, nevidnega pa med 2200 in 4300 evri. Tukaj gre za ceno celotne obravnave, od prvega pregleda do zaključka obravnave z retencijsko žičko in retencijskim aparatom, ki ga naredimo zato, da se doseženo stanje ohranja. Nevidni aparati pa pri nas ne sodijo v zavarovalno košarico, tudi zato, pojasni Drevenškova, ker zadnji rezultati kažejo, da so manj učinkoviti, so pa zaradi estetike in praktičnosti izjemno popularni. A prav visoke cene so razlog, da se marsikdo v iskanju ugodnejše ponudbe k ortodontu raje zateče v tujino. Čeprav se razlike zmanjšujejo, so cene na Hrvaškem še vedno za 10 do 15% nižje kot pri nas. Ena razlika je sigurno v izbiri tehnologije oziroma materialov, drugi razlog je sigurno vrednost dela in najbrž tudi kakšne davčne ali druge obveznosti. Vendar posebnost ortodontskega zdravljenja je, da traja več let, da so potrebni številni obiski in včasih je treba odpraviti le manjšo težavo. Med ortodonti pa velja, tisti, ki zdravljenje začne, ga tudi konča. Dostikrat povejo, da je bila sicer ta začetna cena, ki jih je privabila, nizka, vendar jim ob prvem stiku ni bilo povedano, da so dodatno plačljivi vsi kontrolni pregledi in so povedali, da po leto pa pol še zdaleč niso zaključili ortodontske terapije, so nezadovoljni, znesek, ki so ga odnesli čez mejo, pa že kar precej visok. Kje so torej rešitve ob visokih cenah in čakalnih dobah, pri katerih starejšim otrokom brezplačni zobni aparat polzi iz rok? Ta pravica je še vedno tako bogata, da bi zahtevala seveda tudi večje število timov. Pa jih bomo dobili? Je seveda potrebno zagotoviti zadostna sredstva, ki so, kot vemo, omejena. Z drugimi besedami, število ortodontov vsaj v kratkem ne bo večje. Ob trenutnih potrebah po zdravljenju in trenutnem številu ortodontskih ambulant bodo čakalne dobe v nekaj letih precej daljše, kot so sedaj. Pogost razlog za obisk ortodonta, posebej odraslosti, je estetika. A če začnemo pri sebi, ali sploh znamo ustrezno skrbeti za svoje zobe? Ali vemo, katere pripomočke uporabljati, kdaj in kako pogosto krtačiti zobe? Katere zobne paste so v navalu ponudbe učinkovite? Le 7 od 10 odraslih si vsak dan redno, torej vsaj 2-krat dnevno, čisti zobe. Od tega 8 od 10 žensk in le 6 od 10 moških. To so podatki nacionalne raziskave o ustnem zdravju. Četrtina Slovencev zobe umiva le enkrat dnevno. Ščetkamo ponavadi 2-krat na dan, je dovolj, če smo temeljiti. Ščetkamo tam približno okoli 5 minut. Pomoč ustnega higienika v Sloveniji imamo okoli 70, zadnje čase išče vse več ljudi. Svetujejo, kako uporabljati pripomočke, poučujejo o higieni, preprečujejo vnetje obzobnih tkiv. Obrnete rahlo proti dlesni in je pokroživa. Ščetka naj ima malo glavo, naj ima mehke ščetine. Raziskava o parodontalnem zdravljenju, v katero so bili zajeti prebivalci Ljubljane, je pokazala, da prav vsi potrebujejo pouk o ustni higieni. Le nekaj manj pa jih potrebuje začetno zdravljenje, vsak drug kirurško. Potrebe po parodontalnem zdravljenju, pojasnjuje avtorica, so se povečale tudi zato, ker imajo danes ljudje v povprečju 6 zob več v ustni votlini kot pred 30 leti. Zobje se torej vedno bolj ohranjajo, s tem pa je parodontalne bolezni več. Na trgovskih
policah jih je več 10, na spletu nekaj 100. Razpon ponavadi od 1 do 6 evrov. Kako vedeti, katero zobno pasto izbrati, je učinkovita? Najprej dejstva. Fluor v zobnih pastah dokazano in učinkovito zavira nastanek kariesa. Priporočena koncentracija. Od 6 mesecev do 2 leti je to 1000 delcev na milijon, uporabimo jo v količini riževega zrna zobne paste na krtačo. Za otroke od 2 do 6 let ravno tako 1000 delcev na milijon, a v količini grahovega zrna. Od 6. leta naprej pa do največ 1500 delcev, kar je hkrati tudi najvišja dovoljena koncentracija. Fluoridi v zobnih pastah imajo svoj pomen. Izločajo se v slino, v slini obdajo površino zoba, na tak način površino zoba naredijo bolj odporno proti zobni gnelobi, hkrati se pa minerali fluorida vgrajujejo v površino zoba in taka sklenina je bolj odporna. Zato tudi na svet, da je po ščetkanju zobno pasto dobro izpljuniti iz ust pa ne izpirati z vodo, saj na ta način odstranimo vse učinke fluorida. A kljub temu je na trgovskih policah kar nekaj past, ki fluora ne vsebujejo in sodeč po nacionalni raziskavi o ustnem zdravju, kar 1/5 Slovencev takšne paste tudi uporablja. Tržijo se kot naravne zobne paste z aktivnim ogljem, z divjo branim zelišči, aktivnim kalcijem iz jajčnih lupin, nekatere celo z napisom, da zobe varujejo pred kariesom. Če ustna higiena ne vsebuje zobne paste s fluoridi, je njena učinkovitost vprašljiva. Učinkovitost čiščenja, stopnja abrazije, količina fluora. Zobno pasto je testirala tudi Zveza potrošnikov. Kaj pa trditve o čisto belih, polarno belih, najbolj belih, ekstra belih zobeh? Zobna pasta je kozmetični izdelek. To pomeni, da ima pač lahko samo neko omejeno moč učinkovanja. Ponavadi se na testih izkaže, da tiste bolj abrazivne zobne paste zares odstranijo kakšne obloge, ki nastanejo zaradi pitja rdečega vina, naprimer, in lahko ima potem uporabnik nek občutek, da so zobje bolj beli, ampak sklenine enostavno z zobnimi pastami ne smemo beliti, za zares bolj bele zobe bo treba iti zobozdravniku. Preizkus past je pokazal, pojasnjuje, da so ljudem všeč takšne, ki dišijo po mentolu, ki se dobro penijo, čeprav nič od tega ne vpliva na njihovo učinkovitost. In na koncu je cena odvisna od kakovosti. Večina zobnih past si je prislužila oceno povprečno ali dobro in to v vseh cenovnih razredih. Nitke, krtačke za medzobne prostore, učinkovite ustne higiene brez tega ni. Redno jih uporablja le vsak 6. odrasli, občasno pa manj kot polovica Slovencev. V bistvu je čisto vseeno, a je povoščena ali ne povoščena, glede učinkovitosti čiščenja. Prav tako je vseeno, ali zobna nitka fluorirana ali ne, ker je z zobom enostavno premalo časa v stiku. Dejansko je vse eno, ali damo zanjo, ne vem, 1 evro ali 3 evre. Ja, naš test je pokazal, da v bistvu je čisto vseeno. In zobne ščetke, trde, mehke, ekstra mehke, ultra mehke, upogljive, majhne, velike, lesene, električne. Električne zobne ščetke ne priporočamo vedno kot prvo izbiro pacientom. Se priporoča pacientom, ki so motorično slabše sposobni. Drugače se pa navadno priporoča pač klasična tehnika ščetkanja. Jaz sem tukaj, bom rekla, malo nazadnjaška. Za navadno zobno ščetko lahko zelo dobro očistimo vse površine zob, seveda z dodatno uporabo medzobne krtačke ali pa zobne nitke. Je pa dejstvo tudi, da če pač za nek izdelek odšteješ 200 evrov ali več, boš mogoče bolj motiviran, da si boš zobe redno prav. Najboljša zobna ščetka pa je tista, ki jo redno in pravilno uporabljate. Ustna higiena je vzrok za zobno gnilobo, pa za parodontalno bolezen. Pač v bistvu oboje lahko vodi v izgubo zob. Velikokrat tudi te mrtvi zobje, ki so prisotni v ustni votlini, predstavljajo žarišča, iz katerih lahko bakterije po krvi potujejo po telesu v najrazličnejše organske sisteme, srce, ledvica, sklepe in tukaj povzročajo vnetja in hujše okvare. Za zjutraj bi jaz rekla, mogoče kar oboje. Najprej zato, da si izboljšaš dah, ko se zjutraj zbudiš. Drugače pa po obroku je pH sline v ustih bolj kisel, zato ne priporočamo čiščenja zob takoj po obroku. Mogoče majčkeno počakati. Koliko je to? Približno pol ure. Ja, dostikrat se ljudje pritožujejo, nimam bele barve zob. Tista sklenina, ki je nekoliko bolj rumena, je bolj odporna proti zobnemu kariesu. Tista
kar vidimo na televiziji, ekstremno bele zobe ameriških igralcev, to niso naravni zobje, so sigurno luske. Vprašanja so tudi dostikrat uporaba sode bikarbone in oglja. To niso belila, ampak so v bistvu abrazivna sredstva, ki površino zoba obrabijo. Zdravje ustne votline se je v zadnjih desetletjih zelo izboljšalo. Imamo preventivne programe v vrtcih, v šolah. O tem, kako pomembna je ustna higiena, bodoče starši zobozdravniki ozaveščajo še pred rojstvom otroka. A kljub temu pri starosti od 6 do 17 let vsak 5. otrok zobe čisti največ enkrat dnevno ali celo ne vsak dan. In pri tem zobe si precej bolj čistijo dekleta kot fantje. Do 4. leta starosti starši večini otrok pomagajo pri umivanju zob, po tem času pa precej manj. Vsakemu 3. 6-letniku starši pri umivanju ne pomagajo več. Ravno v tem času izraščajo prvi stalni kočniki, ki so seveda deleč zadaj v mehni otrokovi ustni votlini in je zelo smiselno, da vsaj ta čas izraščanja prvih stalnih kočnikov dejansko starši še pokrijejo s tisto najbolj intenzivno skrbjo, kar pa ne pomeni, da vse opravijo starši. 500 000 Slovencev nima izbranega osebnega zobozdravnika. Med njimi so tisti, ki raje kot v javni mreži zobozdravnika poiščejo pri zasebnikih. A še vedno so prebivalci, ki jih zobozdravstvo ne doseže. Zaradi premalo zobozdravnikov, dolgih čakalnih dob, tudi pri specialistih, slabega ekonomsko-socialnega statusa. Ustni higienik denimo ne sodi v javni zdravstveni sistem. Bi si pa zelo želela, da je ustna higiena dostopna tudi za ljudi z zmanjšanimi zmožnostmi in pa za starostnike. Osnovni preventivni principi so toliko bolj pomembni v skupinah teh ranljivih posameznikov, kot so otroci z zmanjšanimi zmožnostmi in mogoče še bolj jasno opredeljeni tisti s kroničnimi sistemskimi boleznimi. Resne težave je treba zdraviti pravočasno in dolge čakalne dobe zagotovo k temu ne pripomorejo. Vendar za estetiko, za lep nasmeh v prvi vrsti lahko največ naredimo sami. Zato pozanimajte se, če je treba, se na novo naučite, za redno in pravilno ustno higieno opolnomočite otroke. Preventiva je ključ do zdravih zob, s tem tudi do manj parodontalnih in celo težjih bolezni.